Vse skozi se je razumel kot nekdo, ki je iskal te mostove, ki je čutil potrebo potem, da bi zapustil te klasično kulturniške poglede na ekonomijo, kjer je ekonomija pravzaprav neko kljuse, ki naj že priskrbi dovolj denarja za to, da bi lahko ta cvet stvarjalnosti, ki je kultura, zacvetel v vsej svoji živopisanosti. Na drugi strani pa seveda sem bil prav tako nasprotoval tistim ekonomistom, ki so v kulturi videli nekaj, kar je neka molzna, kar zgolj izčrpava nekaj, kar bi bilo lahko koristne, uporabljeno kako drugače. Ne? Te poglede nekaterih ekonomistov tudi poznamo. To se meni zdi, da so, bom rekel, da je to neka situacija, ki mislim, da ni tipična za Evropo, da je tipična za slovenski prostor in da je to situacija, ki bi jo kazalo v več pogledih presež. Jasno pa je, da mogoče bom rekel še to, da je znotraj humanistike tisti del, ki bi moral biti še posebej zainteresiran za se zbližati z ekonomskim svetom, prav tisti, s katerim se vsaj delamo ukvarjam tudi sam, torej moralna in politična filozofija, kolikor sta znotraj humanistike dokaj izjemni disciplini, saj kot disciplini ne opisujeta nečesa, temveč si prizadevata utemeljevati neka pravila, ki so temelj ravnanja oziroma ki naj uravnavajo ravnanje. Ta, bom rekel, ta del humanistike ima prav gotovo še poseben interes za to, da pride do nekega zbližanja teh dveh, recimo temu, ločenih svetov v slovenskem prostoru in Smith je dobra priložnost za to. Hvala. No, poskušajmo še naprej po poti tako ekonomske znanosti kot humanistike, pa bi poudarili morda nekaj glavnih interpretacij. Po nekaterih interpretacijah je Adam Smith zagovornik kapitalizma laissez-faire, pa v sponu nove desnice je postal tudi idejni vzor zagovornikom tržnega gospodarstva, medtem ko po drugih interpretacijah je kapitalizem za Smitha zgodovinski odklon. Pa prosim, če nekako razjasnimo pozicijo, vsak svoje mnenje, bi prosila morda najprej gospoda Brščiča, ki ste že prej želeli posebej polemizirati. Poglejte, dejansko pride do pojava ugrabitve Smitha in vprašanje pravilne eksegeze besedila. Sploh je pri takih temeljnih tekstih vprašanje, kako brati, ne nazadnje, če pogledate izvornik v glasgowski izdaji, ima 1300 strani in verjemite, da je zelo malo ljudi, ne samo v Sloveniji, ampak tudi na Zahodu, res prebralo to besedilo. In to se pravzaprav vleče vse od svojih začetkov. Ne? Gre za resnično besedilo, ki je zelo citirano, pa zelo malo brano. Vsled dolžini. Morda najbolj eklatantni primeri ponarejanja, potvarjanja, recimo so zopet znani uzurpacije strani čikaške šole oziroma čikaški Smith napram Smithu iz Kirkcaldyja, njegovega rojstnega mesta. Recimo George Stigler, eminentni predstavnik druge čikaške šole, je leta 1976 ob 200-letnici radostno vzkliknil v Glasgowu, da je Smith živ in dobro in da živi v Chicagu. Skratka, da je druga čikaška šola neka verodostojna naslednica Smithovega izročila in recimo, kaj je to Smithovo izročilo, če citiram Georgea Stiglerja, dobitnika spominske Nobelove nagrade, da je to veličastna palača zgrajena na temeljih samointeresa. Skratka, da je temelj pravzaprav človekovega delovanja samointeres in takoj vidite, da gre za neko strašno površno branje Smitha. To je še toliko bolj nenavadno, zaradi tega, ker je predhodnik Stiglerja na čikaški šoli časti vredni zgodovinar ekonomske misli Jacob Weiner že leta 1927 objavil
en temeljni članek, kjer je pokazal, da Adam Smith preprosto ni zagovornik laissez-faire sistema, daleč od tega, da je zagovornik razmeroma močne države, res pa je, da je ta država, močna država omejena v polju delovanja. Skratka, te čikaške interpretacije Smitha nekako ne zdržijo kritične presoje in če greste skozi teh 1200 strani, boste ugotovili ogromno odklonov od načela laissez-faire. Zlasti, tudi če pogojno sprejmete to čikaško interpretacijo, je ta laissez-faire Smithov, pogojno rečeno, bistveno drugačen, kot ga najdete pri intelektualnih izvornikih, to so pa francoski fiziokrati, ki so res, bom rekel, neki vulgarni zagovorniki laissez-faire nekega naravnega reda, ampak tega preprosto v Smithu ne boste našli. In še več, možno mu je očitati celo neke etatistične popadke in velike odklone od svobodnega tržnega gospodarstva. Ne izpostavim recimo zagovorništvo omejevanja obrestnih mer na 4%. Gre za staro angleško razpravo iz 17. stoletja, ki na primer sta jo vodila John Locke in Josiah Child in uspešno razrešila v prid svobodnega določanja obrestnih mer, Smith se postavi na neko retrogardno pozicijo branjenja nizkih omejevanja obrestnih mer, podobno recimo hudo odstopanje od načel svobodne tržnega gospodarstva je zagovorništvo navigacijskih zakonov, pojava v angleški zgodovini, ki je prepovedoval kabotažo med angleškimi pristanišči tujim državljanom in še in še in še bi lahko naštevali. Skratka, Adam Smith po Weinerju nikakor ni bil zagovornik laissez-faire in bi dejansko, če bi tekstovno analizo gledal, bi bilo možno pritrditi Mariju Rothbardu, ki ga celo obtožuje, da je protomarksist. In toliko bolj potem drži ugotovitev Weinerja v tem članku, da pravi, da mora biti ekonomist resnično čudak, če ne najde v tem besedilu podpore za svoje teorije. In to je ena izmed težav teh velikih tekstov, ki mu ni podvržen samo Smith, ampak vseh veličin, da je možno nekako z dekontekstualiziranimi izjavami prideti do kontradiktornih sklepov, da je lahko Smith in hkrati zagovornik laissez-faire in hkrati proto-marksist. Zato potem, recimo zlasti po letu 1976, po tej objavi magistralne glasgowske izdaje, pride do poplave novih interpretacij Smitha. In Smitha, na primer, posvojijo celo zagovorniki frankfurtske šole, kritične teorije, potem svoj zvezdni trenutek doživi ob padcu berlinskega zidu kot nek geografski simbol nove desnice, pri čemer vsi te pozabljajo na to kompleksnost Adama Smitha. Če mi pa dovolite, bi pa vsem na Igorjev izziv nekako je implicitno ponovno oživil tako imenovani Das Adam Smith problem. Gre za problem intelektualne zgodovine, ali je skladna teorija moralnih občutij z bogatstvom narodom. Ali človek kot večplastno etično bitje, ki je sposoben tudi žlahtnih čustov, kot so prijateljstvo, ljubezen in ne nazadnje nepristranski opazovalec iz teorije moralnih občutij in v bogatstvo narodov človek gnan z samo interesom. Moj odgovor je tu, da tega problema sploh ni. Zakaj ne? Zaradi tega, ker, poglejte, druga izdaja teorije moralnih občutij izide eno leto pred smrtjo Adama Smitha. In gre za občutno popravljeno izdajo,
Kar pomeni, da če bi bil zrel Smith, se pravi človek pri 67-ih, ki je izkusil lepote in bridkosti življenja in če bi spoznal neke mladostne zmote, recimo iz teorije moralnih občutij, bi potem tudi tiste dele, ki se nanašajo na tega večplastnega človeka, verjetno popravil, pa tega ni storil. Tako da je moj odgovor, da tega nasprotja sploh ni. Potrebno je biti zgolj previden v uporabi posameznega dela. In tisto, kar je morda največja intelektualna napaka sodobnikov, je to, da skušajo sporočilo bogatstva narodov izvzeti iz ozkega področja plutologije oziroma širše politične ekonomije in ga aplicirati na vse dimenzije življenja. To je ravno tisti greh, ki ga zagreši ta druga čikaška šola, naprimer, če karikiram, ko Gary Becker govori o tem, da je odločitev o otrocih enaka na kupu trajnih potrošnih dobrin. Gre za v bistvu popolno izterjenje ekonomije in pomeni seveda, da potem bogatstvu narodov damo ne samo primarni, ampak izključni pomen, pozabimo na Smitha iz teorije moralnih občutij, vendar, če mene vprašate po temeljitem uvidu v Smithovo delo, je to velika napaka. Smith preprosto jemlje bogatstvo narodov kot instrument in tu se Igorju tudi pridružujem, da je sam veliko bolj cenil teorijo moralnih občutij kot pa bogatstvo narodov. In pogosto pozabljamo seveda, da obstaja tudi tretje delo, to je, so pa predavanja o pravoznanstvu, skratka, treba je obravnavati Smitha kot celovitega, žlahtnega družboslovca, ne pa zdaj z nekim partikularnim interesom, recimo ekonomije, kot vede, ki se je žali Bog zreducirala v prazen aksiomatski sistem, zdaj za nazaj potem reči, ja, Smith je bil pa pravzaprav nek protočikaški ekonomist, ne? Te interpretacije so napačne in sam zagovarjam resnično to prvič celovito interpretacijo in pa mora biti historična, se pravi, da jemljemo Smitha vendarle kot predstavnika škotskega razsvetljenstva, kot človeka časa in prostora in da te dekontekstualizirane interpretacije vodijo v resne intelektualne zmote. Torej, kako se je Smith odzval na svoj čas, kako je zarezal v čas in kako bi morda replicirali na že povedano izvajanje gospoda Brščiča o nekem celovitem pristopu, branju Smithovega dela? Brščiču pa res ne moram replicirati. Mi dva sva se dve leti debatirala. No. Tega... Polna ste ljudi. Ja. Ne. Samo to bi pa mogoče res opozorila. Mi poznamo razsvetljenstvo. V pretežni meri poznamo francosko razsvetljenstvo in predvsem in tudi precej nemškega skozi Kanta, so zasluge nekaterih ljudi, ki so tukaj. In še to moram reči, kolega Pribac je urednik založbe Kartina, kjer pomembna dela iz tega področja izhajajo in zdaj pripravljajo Loka, ki je primerljiv po svojem vplivu s tem, kar smo naredili s Smithom. Torej, ne Brščiču se pridružujem v tem, da je treba zelo gledati v času, v katerem je knjiga nastala. To je 18. stoletje, imenovano stoletje filozofov. Nenavadno pojav je ekonomist v tem obdobju. Moralna filozofija pa del filozofije. Izhaja iz 17. stoletja, ki je imenovano stoletje genijev. Boljšega izvora ni moglo imeti. In torej je pa seveda tisto, kar mene vedno fascinira, ko gledamo ta 200 in 300 let nazaj, ta nenavadna intelektualna evropska povezanost. Oni so se brali med sabo.